Monografija obsega celovito predstavitev nastanka salamijade, njenega razvoja in ljubiteljskega delovanja sevniških salamarjev. Monografija prvič prinaša celovit pregled nastanka in razvoja te najstarejše gastronomsko-turistične prireditve v Sloveniji in tudi gre za največji salamarski praznik v slovenskem, evropskem, tudi svetovnem merilu. Na to so v Društvu salamarjev Sevnica izjemno ponosni. Se pravi, in prireditev in sama strokovna ocenitev, ki jo vsako leto izvršimo na 10. marca, kažejo, da hodimo po pravi poti in smo tudi vodnik marsikaterim danes mlajšim salamijadam in je nazadnje ta mednarodni pečat, ki ga je Sevnica dosegla z 5 državami, ki podobne prireditve pripravljajo v svojih državah, je nekaj, kar seveda nas lahko si upam pohvaliti, pelje v večnost. Z društvom sodeluje kmečka zadruga Sevnica. Leta 2014 namreč podpisala pogodbo o izdelavi sevniške salame. Tukaj smo dodali svoje znanje, se pravi znanje tehnologije in pa znanje konec koncu tudi samo dobavo surovine, kakovostne surovine od okoliških kmetov, tako da tukaj je, tako kot zagotavljamo sama surovina preverjenega porekla, tudi porekla izbrane kakovosti in zagotavljamo, da je izdelek, ki pride do kupca v katerem koli delu Slovenije, narejen po tem osnovnem receptu, po tem tradicionalnem receptu. In pa tukaj velikokrat mi pravimo, da je tukaj v samem izdelku samo poper sol. Salamijada je postala tudi velik promotor turizma v Sevnici. Povezali smo jo potem z Modro Frankinjo in nam je dalo spodbudo za oblikovanje tudi nekih novih produktov, kot so košarice na Ajdovskem gradcu, kjer nekako poskušamo gostu pričarati to naravno vrednoto, danost v okolju, z neko kulinarično ponudbo, z možnostjo vodenja, in se prilagodimo tudi v bistvu času in popraševanju z trga. In tako gradimo skupno prepoznavnost in skupno kvalitetno ponudbo v kulinariki, v enologiji, vina, tudi grozni sokovi prihajajo, predvsem pa se dopolnjuje to z odličnimi gostilnami in gostinsko ponudbo, tudi hotelsko ponudbo. Kot še dodaja Ocvirk, želijo na tak način postati in ostati kvalitetna zelena destinacija.